Stojimo razkoračno, roke imamo na vratu. S komolcem se izmenično dotikamo kolena. Naredimo 10 ponovitev na vsako stran. Potrebujemo mizo, ki je stabilna. Vajo izvajamo v nedrseči obutvi z nizko peto. Z rokami se trdno opremo na mizo. Z nogami stopimo nazaj, tako da se nagnemo nad mizo. Upognemo komolce in počasi spuščamo telo proti mizi. Pazimo, da hrbet ostane vzravnan. Za povečanje težavnosti lahko noge postavimo še bolj stran od mize ali pa roki položimo na mizo bolj skupaj. Če je vaja prezahtevna, lahko sklece namesto z rokami naslonjenimi na mizo izvajamo z rokami naslonjenimi na steno. Naredimo 10 ponovitev. Vajo izvajamo v obutvi z nizko peto ali bosi. Stojimo razkoračno, roke imamo na vratu. Naredimo počep, zadržimo in se vrnemo v prvotni položaj. Naredimo 10 ponovitev. Potrebujemo mizo, ki je stabilna. Z rokami se trdno opremo na mizo. Z nogami stopimo nazaj, tako da se nagnemo nad mizo. Izmenično se dotikamo nasprotne rame v opori stojno. Naredimo 10 ponovitev. Stojimo razkoračno. Stresamo roke in noge.